Ki bo glikemični napad, je mi okomo je padel, moram ga obiskati. Že dve leti ga nisem videla, dve leti nisem bila doma. Pravzaprav mu nikoli nisem povedala, koliko mi pomeni. V štirih dneh moramo končati carinske postopke za 8 pogodb, ki se vleče že od poletja. Absolutno ni mogoče, da manjkate. Zdaj ne. Pardon, ti nisi James, ne? Z nekom sem te zamenjala. Podobno si nekomu, ki ga poznam. Oprosti, zdaj mi pa nerudno. Meni se to dogaja kar naprej, a tebi tudi kdaj? Ne. Zakaj se pogovarjate z mano? Sovražim svoj von, sovražim svoje vesi, sovražim svojo sobo. Bi radi videli mojo sobo? Pogotovila sem, da če jih napiješ, A bi rada, da te objamem? Ne, hvala, v redu sem. Glej, žal mi je, da je dedek v bolanju. Ja. Sladkorna je ful zajebala. Ja. Ampak še zmeraj sem besna na njo. Ja, to bi bila bolj babica kot on. On ne bi nikoli nič rekel, če ne bi pa ona prisilila. Kaj, boš vseeno šla? Obiskat ga. To pomeni, da boš, ne? Kaj se je zgodilo? Prosim, povejte mi. Stanje se mu je zelo hitro poslabšalo. Ko je prišel sam, je bil že v popolni komi. Stopnja kritičnega inzulina v krvi je bila zelo visoka. Ni se več zbudil. No, kaj boste danes delali? Delala? Ja, preostanek dneva. Ste kaj razmišljali? Imate kak načrt? Nekam bom šla in ukradla avto in dirkala z njim. Nikoli nisem dirkala z ukradenim avtom, po moji veliko lažje, kot si predstavljamo, a ne? Zaradi suma, da je delal pornografske fotografije otrok. Zelo sem jezna na te. Res! Ja, vidim, ja. Zaradi tega, kar si naredila svetu! Kar sem naredila se? In zaradi tega, kar si naredila očku, lahko bi vse igrala, da želim reč! Rekel mi je, da bi ga morala zapustiti. Ni se sprijaznil s tem, da si odšla. Te to boli? Sara, se spomniš, ko je prišla policija? Kakšno zvezo ima pa to? Ne, nekaj takoj. A veš, koliko so bile stare tiste punčke na fotografijah? Ne? 10 let. A misliš, da je bil res nedolžen? Če to ni dan je. Rad bi, da bi ga ona videla. Rad bi, da bi ga vsi!